Prva Mojzesova knjiga, 33. poglavje. In Jakob povzdigne oči in vidi, in glej, Ezav prihaja in 400 mož z njim. In razdeli otroke na Lejo in na Rahelo in na dve dekli. In postavi dekli in njune otroke spredaj in Lejo in njene otroke za njimi, Rahelo pa in Jožefa najzadnje. Sam pa gre naprej pred njimi in se prikloni do tal 7-krat. Dokler pride blizu svojega brata. A Ezav mu priteče naproti, ga objame, se mu uklene vratu in ga poljubi. In oba jočeta. In Ezav povzdigne oči in ko zagleda žene in otroke, reče: Kdo so tebi tile? On odgovori: Otročiči so, ki jih je Bog milostno podaril tvojemu hlapcu. Nato pristopita dekli, oni in njuni otroci, ter se priklonijo. Potem pristopi tudi Leja in njeni otroci, ter se priklonijo. In naposled pristopi Jožef in Rahela, ter se priklonita. In vpraša Ezav: Kaj hočeš z vsem tistim krdelom, ki sem ga srečal? On pa reče: Da najdem milost v očeh svojega gospoda. A Ezav veli: Jaz imam dovolj, moj brat, ti imej, kar je tvoje. In Jakob reče: Nikar. Če sem res našel milost v tvojih očeh, prosim, sprejmi moje darilo iz moje roke. Saj zato sem zagledal tvoje obličje, kakor da bi bil zagledal Božje obličje, in blagovoljno si me sprejel. Vzemi, prosim, moje darilo, ki so ga privedli k tebi, ker me je milostno obdaril Bog, da imam vsega dosti. In ker ga je silil, je sprejel. Nato reče: Napotiva se in idiva dalje, in jaz te bom spremljal. Jakob mu reče: Moj gospod ve, da so ti otroci nežni in da imam pri sebi doječe ovce in krave. Če jih bodo preveč gnali en dan, mi pogine vsa čreda. Gre naj, prosim, moj gospod pred svojim hlapcem. Jaz pa pojdem počasi in polahkoma po hoji živine, ki je pred menoj, in po hoji otrok, dokler ne pridem k svojemu gospodu v Seir. Še reče Ezav: Postavim naj pri tebi nekoliko ljudstva, ki je z menoj. On pa reče: Čemu to, da le milost najdemo v očeh svojega gospoda? Vrne se torej še tisti dan Ezav po svojem potu proti Seiru. Jakob pa se napoti v Sukot, kjer si zgradi hišo, svoji živini pa napravi stanove. Zato se je imenoval tisti kraj Sukot in pride Jakob po miru do mesta Sihema, ki je v kanaanski deželi, ko je dospel iz Padan Arama in postavi šotore pred mestom. In kupi kos polja, na katerem je razpel svoj šotor od sinov Hamorja, Sihemovega očeta, za 100 kesit. In tu je postavil oltar in ga je imenoval: Mogočni Bog je Bog Izraelov.